Razvojna naravnanost je podlaga za uspešnost, ugled in naprednost organizacije. Zavod za izobraževanje in kulturo Črnomelj danes deluje v prenovljenih in sodobnih prostorih z najvišjim številom redno zaposlenih strokovnih delavcev doslej in z delno zagotovljenim stabilnim financiranjem dejavnosti. Pa ni bilo vedno tako. Večino časa izobraževanje odraslih ni imelo lastnih učilnic, treba je bilo najeti prostore drugje. Polovica delovnih mest je še vedno povezana s projekti, ki zagotavljajo financiranje le za določeno obdobje. ZIK Črnomelj je trdno vpet v svoje belokranjsko okolje in je zaradi narave dejavnosti zelo povezan z različnimi deležniki. Slogan Znanje beži, ujemimo ga, ki si ga je ZIK izbral še pred časom, je danes še posebej aktualen, saj si zavod prizadeva slediti sodobnemu času. Program osnovne šole za odrasle se v Beli krajini organizira od zgodnjih 50 let prejšnjega stoletja. Od leta 2021 se prvič v zgodovini izvaja kot javna služba na 2 lokacijah, v Črnomlju in Metliki. Čas epidemije je spodbudil uvajanje novih metod dela, med katerimi se je izobraževanje na daljavo izkazalo kot primeren način učenja. V osnovni šoli za odrasle je še posebej poudarek na strokovnih vsebinah, ki udeležencem dajejo uporabna znanja. Svetovanje je bilo vedno podpora izobraževanju odraslih, ki jo je ZIK strokovno izvajal, zato si je tudi zelo prizadeval za ustanovitev svetovalnega središča v Beli krajini. Od leta 2021 svetovalna dejavnost deluje kot javna služba na področju vključevanja v izobraževanje, ugotavljanja in dokumentiranja znanja in spretnosti ter samostojnega učenja. Svetovanje mora biti dostopno najširšemu krogu prebivalstva, zato delujejo mobilne točke v manjših krajih po Beli krajini. Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport je v letu 2021 vzpostavilo javno mrežo na področju izobraževanja odraslih. V njo so zajete javne organizacije, torej ljudske univerze. Javna služba, ki je del javne mreže, pokriva svetovalno dejavnost v izobraževanju odraslih in program osnovne šole za odrasle. S tem pa naše delo še ni končano. Še naprej se trudimo zagotavljati pravne podlage za razvoj mreže javnih organizacij za izobraževanje odraslih. Leta 2000 je bil v Sloveniji sprejet zakon o nacionalnih poklicnih kvalifikacijah, ki omogoča različne poti do pridobitve javno veljavne listine in ravni usposobljenosti. ZIK izvaja programe priprave na nacionalne poklicne kvalifikacije za socialnega oskrbovalca na domu, zeliščarja, ekološkega kmetovalca, predelovalca sadja na tradicionalen način in računovodjo. Za NPK romski pomočnik in romski koordinator ZIK izvaja postopke preverjanja in potrjevanja kvalifikacij, ki potekajo pred 3-člansko komisijo, imenovano na Državnem izpitnem centru. Računalniško izobraževanje se začne izvajati v zgodnjih 90-ih letih in nadaljuje v novem tisočletju. Udeleženci so bili sprva večinoma brezposelni in starejši odrasli, kasneje pa zaposleni od najnižje do najvišje ravni izobrazbe in zahtevnosti delovnega mesta. Vsebine se strokovno prilagajajo napredku informacijsko-komunikacijskih tehnologij na področju digitalizacije. Sprva se jezikovni tečaji organizirajo za osnovno sporazumevanje, kasneje pa za potrebe dela in mobilnosti. Zlasti je zanimanje za učenje angleščine, nemščine, italijanščine, ruščine in španščine. Od začetka 90-ih let ZIK v sodelovanju z Državnim izpitnim centrom in Centrom za slovenščino kot drugi in tuji jezik izvaja izpite za pridobitev javno veljavnih listin iz znanja tujih jezikov in slovenščine. Znanje slovenščine priseljenci potrebujejo zlasti za pridobitev državljanstva. Sem podjetnica, na svoji poslovni poti potrebujem znanje tujih jezikov. Zato sem se z veseljem udeležila tečaja angleščine na ZIK-u. Še posebej mi je všeč druženje z mojimi sošolci, s katerimi se srečujemo tudi izven učilnice. Pred dobrim stoletjem je belokranjsko prebivalstvo na tečajih pridobivalo različne uporabne spretnosti, na primer kuhanja in šivanja, kar jim je pomagalo pri vsakdanjem življenju. Te vsebine so tudi danes pomembne in zanimive, zato jih ZIK spodbuja tudi v programu socialne aktivacije.
Prehranska samooskrba, belokranjska kulinarika in trajnostni način življenja so pomembne vsebine pri prenosu znanj med generacijami. ZIK s svojo izobraževalno ponudbo spodbuja razvoj podjetnosti in samoiniciativnosti, povezuje deležnike v okolju za ustvarjanje novih delovnih mest, razvije nov program za lokalne turistične vodnike in izvaja programe za ponudnike izdelkov in storitev ter oblikovalce tekstilnih izdelkov z elementi tradicionalne tekstilne dediščine. Občina Črnomelj je ustanoviteljica ZIK-a in podpira njegovo pestro dejavnost na področju izobraževanja odraslih, še zlasti pa spodbuja programe za razvoj ohranjanja kulturne dediščine, podjetništva in turizma. ZIK s svojo dejavnostjo pokriva vse 3 občine, torej Šentmetliško in Semiško, in na njihovem območju izvaja programe, kakršen je na primer tudi turistični vodnik za Belo krajino. Leta 1999 je bila ustanovljena Univerza za 3. življenjsko obdobje kot odgovor na zgodnje upokojevanje in posledično zmanjšano udejstvovanje starejših odraslih v družbenem življenju. Z vključevanjem v različne izobraževalne oblike si starejši odrasli izboljšujejo kakovost življenja, medgeneracijsko sodelujejo in prispevajo k družbeni blaginji. Začetek tisočletja prinese nov čas, ko ljudje bolj skrbijo za dobro fizično kondicijo in psihično zdravje. ZIK se je svojo ponudbo odzval na potrebe v okolju, tako sedaj izvaja programe gibanja, kot so telovadba za zdravje, sprostitvena vadba, nordijska hoja, pilates, telovadba in rolanje za starše z otroki ter pohodi za vse generacije. V podjetjih in javnih zavodih, torej za aktivni del populacije, ZIK izvaja programe za promocijo zdravja. Ob tem seveda ne pozabi na svoje zaposlene. Moje ime je Anita, sem mentorica sprostitvene vadbe na ZIK-u že kar nekaj let. V skupino, ki jo vodim, rada prihajam, se dobro počutim v njej, še posebej, odkar se srečujem v novi telovadnici ZIK-a. Menim namreč, da je primeren prostor za vadbo, osnova za širitev ponudbe programov gibanja in s tem posledično večji vpis občanov v te programe. V začetku 90-ih let so začeli v Sloveniji delovati študijski krožki po zgledu skandinavskih držav. ZIK je med prvimi v Sloveniji začel organizirati to novo obliko učenja. Vsebinski poudarek študijskih krožkov v Beli krajini je na ohranjanju kulturne in naravne dediščine, gibanju in zdravi prehrani, spodbujanju podjetništva in objavljanju publikacij. ZIK Črnomelj izjemno zavzeto in prodorno deluje na področju izobraževanja odraslih in dela velike premike v Beli krajini. Še posebej ljubo nam je sodelovanje z njimi na področju ozaveščanja o pomenu in pojavnih oblikah vseživljenjskega učenja, saj s tednom vseživljenjskega učenja že ves čas tesno sodelujemo. Posebno ljubo pa nam je seveda nacionalno odprtje, ki so ga organizirali leta 2015 ob 20. obletnici TVU-ja in hkrati tudi parado učenja. Za vse čase se bomo spominjali plesa v dežju, seveda pa tudi izredno kakovostnega programa, pa tudi njihove gostoljubnosti. Od prvega tedna vseživljenjskega učenja v Sloveniji v letu 1996 ZIK soustvarja promocijo vseh oblik učenja za vse generacije v domačem okolju. Parada učenja se pojavi kot dodaten vseslovenski dogodek za promocijo vseživljenjskega učenja. Sloni na množičnosti udeležbe, raznolikosti in barvitosti. Promocijska prireditev, ki jo na Ljudski univerzi vsak februar prirejamo v počastitev občinskega praznika, barvito predstavlja raznoliko dejavnost izobraževanja odraslih. Predstavijo se udeleženci v različnih programih na atraktiven in inovativen način, kar je priložnost za srečanje z deležniki v okolju, s katerimi uspešno sodelujemo. Najboljše sodelovanje imamo z občino Črnomelj, ki je ZIK ustanovila, in seveda z občinama Metlika in Semič, ki naš zavod podpirata. Vsa leta pa imamo srečo s sestavo sveta zavoda, najvišjega organa, ki spremlja in usmerja izvajanje in razvoj dejavnosti. In ne nazadnje, zaposleni so srce organizacije. Svojo pripadnostjo, strokovnostjo
in zavzetostjo prispevajo k kakovosti in ugledu Zika v okolju.